Se moderna poezija najbi bila točno pop. Skozi stoletja in tisočletja pač razvoja pesenja in pesniške besede je prišlo do nekega premika, ko pesnik ni več hotel biti popolnoma jasen in prazen, zaradi tega, ker je umetnost predvsem po mnenju mene in mnogih umetnikov, ok, kaj sem se malo prenapisnil kot umetnik, ampak dobro, da bi mogel biti bralec tisti, ki ustvarja svoj svet oziroma svoje odgovore. Ker če se pesnik postavi v pozicijo, da je on pametnejši od svojega bralca oziroma da mu on hoče dajati neke napotke in to se zdi to malo preveč učiteljsko in tega se vidi tako že zdaj skiti. Tako da poezija je nekako napram šolanju in temu zrejte, ker prav omogoča ne samo ustvarjalnost tistega, ki jo piše, ampak tudi ustvarjalnost tistega, ki jo bere. Tako da zato je ta pesem napisana tako, da kljub temu, da se da različno brati zelo kot celota in zelo fluidno teče skozi, kar pomeni, da pač v poeziji pač mora biti, po mojem mnenju, dopuščen ta hod za bralca, da se lahko sam interpretira pesem, ne pa da mu ta užitek pokvarijo drugi, kot recimo